Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Vlada je danes poslance seznanila z zadnjimi informacijami o dogajanju v Ukrajini. Sklicana je bila skupna seja odborov za zunanjo politiko in obrambo, ki je bila zaprta za javnost. Po seji sta predsednika obeh delovnih teles predstavila povzetke, ki jih lahko strnimo v dva stavka. Slovenija in Evropa morata postati bolj neodvisni od drugih svetovnih sil, zunanje politično pa dobro delujemo. Namreč Evropska unija mora zmanjšati predvsem varnostno odvisnost od Združenih držav Amerike, mora zagotoviti ekonomsko neodvisnost od velikih sil, posebej od Ljudske republike Kitajske, in seveda si mora Evropska unija oziroma Evropa kot celota zagotoviti energetsko neodvisnost od Rusije. Potrebno pa je seveda na področju skupne zunanje varnostne in obrambne politike preiti od besed k dejanjem in nekako resno pristopiti k oblikovanju skupnih obrambnih sil Evropske unije. Lahko rečemo, da je, kolikor gre za Slovenijo in za našo zunanjo politiko, situacija kolikor se da pod kontrolo, da pa imamo željo, da bi Slovenija posebej v teh okoliščinah, ki so nastopile, izboljšala svoje izglede, da pridobi članstvo v varnostnem svetu Organizacije Združenih narodov, za kaj se poteguje kot kontra kandidatka ravno Belorusiji. Ruski napad na Ukrajino je bil po zadnjih podatkih iz te države delno zaustavljen. Rusom blitzkrieg tako ni uspel. Ukrajinski generalštab poroča, da so na vzhodu države uspešno vzpostavili frontno črto v provincah Lugansk in Donetsk. Tam Rusom ni uspelo prebiti obrambne linije ukrajinske vojske. V spopadih na vzhodu države naj bi bilo uničenih več kot 30 ruskih tankov, 130 oklepnih vozil, 5 letal in 6 helikopterjev. Ukrajina je sicer izgubila nekaj otokov v Črnem morju, a velika pristanišča, kot je Odesa, so še vedno v ukrajinskih rokah. Sile z južne fronte sicer že premeščajo v okolico Kijeva, da bodo lažje branili prestolnico. Ukrajinska vojska naj bi ustavila tudi rusko tankovsko kolono, ki je prodirala proti Harkifu in Kersonu. Zdi se, da se je neustavljiva ruska vojska, ki se je vozila po poljanah Ukrajine, zagozdila. Hudi boji sicer potekajo na severu prestolnice, ki je po zadnjih podatkih cilj ruske invazije. V prvem dnevu bojev je po podatkih ukrajinskih oblasti padlo 137 ukrajinskih vojakov, še 316 je ranjenih. Po invaziji Rusije na Ukrajino je ves svet čakal, kaj bodo storili zahodni zavezniki. Včeraj zvečer so se sestali voditelji Evropske unije. Mnogi so mislili, da bo odziv razdrobljen, saj mnoge države potrebujejo ruske energente. A odziv je bil enoten. Evropska unija se je najostreje odzvala na rusko agresijo. Izključili jo bodo iz vseh finančnih institucij, prepovedali izvoz visokotehnološke opreme v Rusijo in stremeli k energetski neodvisnosti Evrope. V Bruslju je na dan, ko se je začela invazija Rusije na Ukrajino, potekalo izredno srečanje voditeljev držav Evropske unije. Na tem sestanku naj bi se dogovorili o sankcijah in nadaljnih potezah Evrope za zaustavitev ruske agresije. Mnogi evropski voditelji, sploh tisti blizu konfliktu, so že pred srečanjem dejali, da je dovolj govorjenja. Čas je za ukrepanje. Talking is cheap. Enough of this cheap talking. There is enough of naivety around us, triviality. I believe we have to really act and we have to react in a very decisive way. Civilians are being killed now, every minute, every hour. And we have to really be very strong and united and we have to reply in an appropriate way. Voditelji so eden za drugim izražali podporo Ukrajini in obsojali dejanja Rusije, a pred sestankom še ni bilo popolnoma jasno, kakšen bo rezultat večernih pogovorov. Predsednik slovenske vlade je izrazil namero po podprtju najstrožjih možnih sankcij.
everything as severe sanctions as possible. So we support the most possible severe package, because we are not speaking here about the economic growth. We are not speaking about inflation being 5 or 6%. We are speaking about the human lives, and people in Ukraine are dying, and they are dying because of brutal Russian aggression. Če so nekateri pred sestankom še ugibali, kakšen bo odziv velikokrat skreganih evropskih držav, po sestanku ni bilo nobenega dvoma več. Evropa, celotna Evropa, vključno ZDA, Japonsko, Veliko Britanijo, Avstralijo in drugimi zavezniki, je popolnoma enotna. The European Union stands united. Tonight European leaders were fully aligned in condemning the atrocious and unprovoked attacks. Now we have to meet the moment. Voditelji so sprejeli in potrdili izjemno stroge sankcije. Svežen dogovorjenih sankcij temelji na 5 stebrih in obsega finančni sektor, energetiko, promet, nadzor in financiranje izvora ter omejitve glede vizumske politike. Med drugim vključuje finančne sankcije, ki prepovedujejo dostop ruskim bankam do evropskih finančnih trgov. Sankcije so uperjene tudi v energetski sektor, ključno gospodarsko področje, ki še posebej koristi ruski državi. Prepoved izvoza bo prizadela naft sektor, saj bo Rusiji onemogočila nadgradnjo rafinerij. Evropska unija tudi uvaja prepoved prodaje letal in opreme ruskim letalskim prevoznikom, poleg tega naj bi Rusiji omejili dostop do ključnih tehnologij. Kremlju tako ni uspelo razdeliti Zahoda. The Kremlin knows this and it has tried its best to divide us, but it has utterly failed. It has achieved exactly the opposite. We are more than ever united. And we are determined. Rusija, Putin in njegovi oligarhi bodo čutili posledice evropskih, ameriških in globalnih sankcij. Rusija bo ekonomsko tako oslabljena, da ne bo več zmožna podpirati takšne vojaške sile. Evropa pa bo naredila vse, da se ekonomsko osamosvoji. Putin is trying to subjugate a friendly European country. And he's trying to redraw the maps of Europe by force. He must and he will fail. Evropska unija je po dolgem času notranjih pričkanj in sporov okoli nepomembnih stvari enotna v tej izjemno pomembni stvari. Vojna na evropskem kontinentu je voditelje poenotila kot še nikoli prej. Rusija, ki je upala na šibek in razdrobljen odgovor na agresijo, bo zdaj deležna globalnih sankcij največjega obsega. Medtem, ko v Ukrajini divja vojna, imamo prorusko peto kolono tudi v Sloveniji. Stranka Levica je izrazila stališče, da je ruska agresija le odziv na širitev zavezništva NATO. Ukrajinci so po mnenju Levice dobili, kar so iskali. Prav ti ljudje, ki tako prostodušno podpirajo morijo, pa v Sloveniji delajo vse, da bi bila naša vojska čim šibkejša. Levica si dejansko prizadeva, da bi bila Slovenija čim manj varna. Razmere v bližnji Ukrajini ter na Balkanu jasno kažejo na to, da varnost v sodobnem demokratičnem svetu ni samoumevna. Slovenska vlada je v ta namen nedavno predlagala sklep o nedopustnosti referenduma o zakonu, po katerem načrtuje nakup 45 osemkolesnih oklepnikov tipa Boxer. Slovenija je odgovorna članica mednarodne skupnosti in kot taka je dolžna zagotavljati mir in varnost ne le v svoji domovini, ampak tudi v naši širši in bližnji okolici. Levici ter tudi ostalim opozicijskim strankam pa za varnost ob vojnih napetostih v netako oddaljenih državah očitno ni mar. Levica si že dlje časa z referendumom želi preprečiti vladne načrte za nakup osemkolesnih oklepnikov tipa Boxer ter tako nadaljuje svojo vojno proti slovenski vojski. Tako da nakupovanje takšnega nesmiselnega železja, ki v osnovi ni uporabno za obrambo domovine, tako kot je to opredeljeno v ustavi, ni smiselno iz nekega načelnega razloga. Nakupu oklepnikov nasprotujejo tudi v stranki SD. Po besedah poslanca Koprivca bi ljudje morali imeti možnost, da na referendumu odločajo o tako pomembnem vprašanju, kot je večji nakup orožja, saj ustava določa, da ima v Sloveniji oblast ljudstvo. Menimo, da vlada s svojim hitenjem z ratifikacijo sporazuma tik pred rednimi volitvami dobesedno izsiljuje nakup oklepnikov v popolnoma neprimernem času, ko imamo pred sabo še veliko pomembnejše prioritete,
kot je nakup orožja. Dejstvo pa je, da je Slovenija članica Zveze NATO in da 90. člen ustave določa, da referenduma ni mogoče razpisati o ratifikacijah mednarodnih pogodb. Konstantni poskus je razgradnje slovenske vojske strani stranke Levica, pa po besedah vodje poslanske skupine NSI Horvata praktično že mejijo na nacionalno izdajo. Večkrat smo poslušali, da nismo ogroženi in tako naprej in tako naprej. Razne floskule. Seveda, ta trenutek, to uro, morda res nismo ogroženi. Kaj pa čez eno uro? Kaj pa čez en dan? Kaj pa čez en mesec? Odločitve opozicije pa so ob tem nadvse kontradiktorne. Po besedah poslanca Grimsa so bile vse ključne odločitve glede oboroževanja Slovenije, sicer sprejete prav v času levih vlad. Zdaj pa, ko vlada Janeza Janše v času nepredvidljivih varnostnih razmer kupuje vojaško opremo, pa se to ovira. Ko ste šli zbirati podpise, gospe in gospodje, ste ljudi, podobesedno se delali norca iz njih, ste jih vlekli za nos za zadevo, ki ste jo sami nekoč uveljavili in zahtevali, danes pa to spet obračate na glavo. Šolstvo, sociala in zdravstvo brez varnosti ne pomenijo prav veliko. Po besedah obrambnega ministra Tonina je nujno, da se začne proces modernizacije slovenske vojske, ter da ta končno postane ustrezno opremljena. V četrtek so v Sloveniji ob 1764 PCR testih in 11837 hitrih antigenskih testih potrdili 1911 okužb z novim koronavirusom. Na navadnih oddelkih je hospitaliziranih 345 bolnikov, intenzivno zdravljenje potrebuje 100 bolnikov s COVID-19. Po oceni Nacionalnega inštituta za javno zdravje je v državi trenutno 52.648 primerov aktivnih okužb, kar je 5.616 manj kot dan prej. Sedemdnevno povprečje potrjenih primerov trenutno znaša 2.421, kar je 269 manj kot dan prej, tudi število potrjenih primerov v zadnjih 14 dneh na 100 tisoč prebivalcev še naprej upada in trenutno znaša 2.495, kar je 266 manj kot dan prej. Z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 je po podatkih NIJZ cepljenih 1.263.731 ljudi, polno cepljenih pa je 1.218.102 oseb. Popoldne bo oblačno, krajevne padavine bodo zajele vso Slovenijo. Meja sneženja se bo zvečer spustila na okoli 500 metrov nadmorske višine. Jutri bo na zahodu precej jasno. Drugod bo spremenljivo oblačno, popoldne bo možna kakšna kratkotrajna ploha. Jutri bo na zahodu precej jasno. Drugod bo spremenljivo oblačno, popoldne bo možna kakšna kratkotrajna ploha. Pihal bo okrepljen severovzhodni veter, na Primorskem zmerna burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 4 do 8, na Goriškem in ob morju okoli 11 stopinj Celzija. V nedeljo bo na jugovzhodu pretežno oblačno, na Kočevskem bo lahko naletaval sneg. Drugod bo delno jasno, še bo hladno in vetrovno. V ponedeljek bo pretežno jasno, veter bo počasi slabel. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte Novo24 TV še naprej.